Pozdravljeni, drugi GTA. Danes bomo govorili o valovanju, torej res o osnovah valovanja, zato napišite naslov osnove valovanja. Zdaj, ko se spomnimo na valovanje, nastaja beseda valovanje, spomni na valove na morju, torej morje in poletne počitnice, juhu. Gremo gledat, kaj bi zdaj bilo valovanje, ne? Torej, tukaj imamo, ne, verigo iz členov, iz mnogo členov sestavljeno, ne. Tukaj lahko stisnemo, ne, da zmotimo del verige, ne, in vsak predhodni člen zmoti naslednjega, ne. In rečemo v bistvu, da potuje motnja, ne. To je zdaj motnja potuje, delci sicer potuje samo zanihajo gor in dol, ne, ampak motnja, ne, pa potuje v desno. To je valovanje. Valovanje je v bistvu razširjanje motnje, ne, zelo na kratko povedano, torej razširjanje motnje. Torej, da se razširja motnja, rabimo seveda snov, za ta mehanska valovanja, seveda za svetlobo in tako dalje, pa snovi ne rabimo. Ne? Ampak zdaj smo pogledali valovanje na vrvi, ne? Torej motnja, ne? Se širi v desno in hitrost širjenja motnje označimo s C in hitrost ima enoto meter na sekundo. Oziroma, mi smo bolj navajeni kilometrov na uro. Tako. In zdaj nas bo bolj zanimalo pa eno, v bistvu, oblika vala, ne, če zdaj tukaj ne povzročimo motnje samo enkrat, ampak v bistvu nihamo konstantno tale del verige, ne. Torej, kot da imamo nihalo pri nihanju, ne, takemu v bistvu nihanju pravimo sinusno nihanje zaradi oblike vala, ki ga bomo kasneje dobili, ne. Pa če stisnem to oscilate, ne, torej delčki nihajo še vedno gor in dol, ne levo in desno, ampak vsak prejšnji zmoti naslednjega in motnja val potuje. Vidite, tako na morju. Torej, tako. Torej, sedaj, če nihamo, ne, sinusno nihanje, lahko rečemo, ne, sinusno. In imamo val, ne. Torej, zdaj sem to zelo grdo narisal, ampak pri valu vedno moramo narisati koordinatne osi, torej spoda je tako, da bi slikali ta val, vzamemo fotoaparat, spodaj je lega, ne vem, v metrih, kje točno imamo valove, zgoraj pa potem nanašamo odmik. Odmik od ravnovesja. Ravnovesje je ta vodoravna črta, kaže ravnovesje in največji odmik se imenuje amplituda. Torej, tukaj imamo največji odmik v pozitivno smer, tukaj v negativno smer. In to je v bistvu amplituda S0 pa minus S0, jo označimo, ne? Amplituda tuda valovanja, torej največji odmik od ravnovesja. Tako. S je pa pač odmik, ne? S je odmik od ravnovesja. Torej odmik. In to imamo točno tule, zdaj na sliki, ne? Če pogledamo, ne? Koliko je zdaj amplituda, ne? Imamo zdaj tule zraven ravnilo, ne? In lahko zdaj zmerimo, kako bi zdaj bila ta amplituda, ne? Tule imamo ravnilo, ne? Mislim, da še zadeva gre gor, ne?
ravnovesje. Imamo rdeča črta, tale rdeča črta označuje ravnovesje, ne? In pogledamo. Od ravnovesja pa tu gor. Tako, to je približno. Če imamo tudi centimetre, ne? Torej, centimeter je razdeljen na 5 delov, ne? Torej, to je, oziroma celo na, kaj bo delo? Ja, na 5 delov, ne? Torej, en delček pomeni 0,2 cm, ne? Torej, približno do četrtega delčka pride 0,2, 0,4, 0,6, 0,8 cm, ne? Bi bila recimo tu amplituda, ne? Na sliki. 0,8 cm. Tako. In lahko bi seveda še pogledali dalje, ne? Torej, če bi pogledali dve taki točki, dve sosednji, ki sta hkrati gore in dole, ne? Hkrati na vrhu, ki nihata, bomo rekli, sočasno. Kateri dve taki točki bi pa bili? Tukaj, če pogledam tole, neko imam puščico, če označim, približno ta bi bila s tisto zeleno, če jo pogledate na začetku, približno enako sta, ne, v enakem trenutku sta zgoraj, v enakem trenutku sta spodaj, ne. Če bi zdaj valovanje ustavili, ne, bi bili to ti dve točki, ta točka pa točka. Hkrati sta na vrhu in hkrati sta tudi dolje, ne. Torej, ta razdalja med dvema takima sosednjima točkama, ki nihata sočasno, oziroma razdalja med dvema vrhovoma, ne, se imenuje valovna dolžina. To je tu približno 4 cm, ne. Torej, razdalja med dvema točkama med dvema vrhovoma, ne, je valovna dolžina, ki je seveda lahko, enota je lahko meter ali pa kilometer, karkoli pa že, in to je grška črka lambda, ne, in tako ima oznako, tako kot nek x brez tega dela tu, ne. Torej, valovna dolžina, ne, in smo rekli, da to je razdalja, ne, valovna dolžina, je razdalja med dvema sosednjima točkama, ki nihata sočasno. Torej, med tem pa med tem. Torej, tukaj v naši animaciji na spletu je razdalja torej približno 4 cm. Torej, valovna dolžina, valovna dolžina, ne? Tako. To je valovna dolžina. Torej, kaj še je pomembno? Torej, pomembno še je, da delci seveda nihajo gor in dol, ne? Vsak delček niha gor in dol kot nihalo, ne? Torej, ima delec tudi nihajni čas. Da, kaj bi bil nihajni čas? Da pride recimo iz telege spodaj nazaj v spodnjo lego, gor in dol. Torej, to bi bil en nihajni čas delčka, ne? Pa pogledamo to na animaciji, ne? Če zopet poženemo, ne? En nihajni čas. En nihajni čas. En nihajni čas. En nihajni čas. Lahko bi pa tudi tu od zgoraj začeli šteti, ne? Tako. En nihajni čas. Dva nihajne časa. Dva, ena, dva. Torej, en nihaj je dol in gor. V isto lego mora priti. Dol in gor. In ko naredi en nihaj, kaj se zgodi s to motnjo? Opazujte, ne? Tako. Torej, lahko bi vzeli nek časovnik, ne? Da bi lažje pogledali, ne, v kolikem času, zdaj, če od zgor začnemo šteti. Tri, tako. Še enkrat, ne. Tri, štiri, zdaj.
Nihaj, ne? Nič cela 59 sekunde, ne? Zdaj bomo pa pogledali, ne? V kolikem času pa v bistvu val naredi eno valovno dolžino, približno do 7, malo več kot 4, ne? 3, 4, čakaj malo, ne? Sorry. 3, 4 zdaj. Še enkrat. Torej, približno se ujema, zdaj zaradi moje napake, ker ne stisnem pravočasno, ne? V času, ko naredi en delec en nihaj, tudi val prepotuje eno valovno dolžino. Kaj lahko zdaj z tega sklepamo? Torej, ko smo že s označili hitrost valovanja, hitrost je pot olomljeno s časom. Torej, c je, torej, eno valovno dolžino naredi v enem nihajnem času. To bi bila prva enačba. Pri nihanju ste že spoznali frekvenco. Frekvenca je ena olomljeno z nihajnim časom. Torej, če bi vstavili noter v to enačbo, namesto t nič, bi dobili pol enačbo c lambda krat frekvenca. Torej, valovna dolžina krat frekvenca. Ti dve enačbi sta enakovredni in se uporabljata pri valovanju. Torej, kaj še bi povedal? Torej, tako valovanje, kjer delci nihajo prečno na smer razširjanja valovanja, ne, recimo, da valovanje se razširi v desno, se imenuje prečno, prečno oziroma transverzalno. Torej, transverzalno. Valovanje. Je to. Seveda, torej, to je recimo primer valovanja na vrvi, primer recimo bi bila tudi svetloba tega transverzalnega valovanja, poznamo pa tudi longitudinalno oziroma vzdolžno oziroma longitudinalno valovanje. Torej, kakšno bi pa bilo to? Torej, imamo zvok, recimo zvok je širjenje razredčin in zgoščin zraka, ne? Tako, ne? Tako in med središčem recimo teh zgoščin bi bila valovna dolžina. In delci nihajo takole, ne? Valovanje se recimo zvok se recimo širi v desno. Torej tukaj pa vzdolžno nihajo delci v smeri razširjenja valovanja. To je pa primer zvok. Gledam, torej, kaj želim, da naredite, da ne bo težav. Torej, navodila imate pripeta. Drži se navodil. Tako. V redu, bomo se čim prej vidimo, fajn se imejte.